Pozdravljeni, to je Volkswagen Inštruktor. Moje ime je Tomaš. Moje ime je Blaž. Mogoče veste, kako se uporablja sovoznikovo zunanje ogledalo pri vožnji vzvratno pri Volkswagenovih avtomobilih? Če ne, vam bomo pokazala midva. Tako je. Tomaš, nekaj se ti skriv zadaj na desni strani in gotoviš lahko le tako, da pravilno nastavi samodejni spust desnega zunanjega ogledala. Izziv sprejet, velja. Najprej morava aktivirati funkcijo. To storiva tako, da v multimedijskem sistemu pritisneva tipko Kar, izbereva Nastavi, izbereva Ogledala in brisavci ter pri napisu Nagib pri vzvratni prestavi dodava kljukico. Ko aktiviramo funkcijo, moramo še nastaviti nagib ogledala. To storimo z gumbom za nastavljanje zunanjih ogledal, in sicer tako, da gumb postavimo v R in nastavimo kot ogledala, tako kot želimo, da se spusti. Tomaš, kot iz priročnika. Da se ogledalo samodejno spusti, ko prestavimo vzvratno prestavo, mora biti gumb za nastavljanje zunanjih ogledal vedno nastavljen na črko R. Pa poizkusiva. Gumb je nastavljen, prestavim vzvratno prestavo. Aha, tukaj je, presenečenje zame. Zdaj veste še eno stvar več o svojem Volkswagenu. Hvala za vašo pozornost in vabljeni k ogledu naslednjih epizod Volkswagen Inštruktor. Pogonjavček, hvala lepa. Pa si pripričan, da mi bo zdržal? Bo danes preizkusila. No super, dejva.